Torej, če imajo otroka, ja. A pa če imajo nečaka. A pa če imajo moža, ki ne je zelenjave. A pa vnuka. Tudi, ja. Bomo zdaj kuhali za njih. Tako. Bomo kuhali za njih, kaj bomo pa kuhali? Neke zdrave pripravke, zvarke. Ja, delali bomo v bistvu take kašice za uvajanje hrane pri dojenčkih. Mm. Ker malo tudi mi je dojenčka, ki pa zdaj nekak ni v kadru. Ni v kadru, je pa že začel jaz. Smo že začeli uvajati hrano in tole so ne take tri lušni recepti, ki jih je naš Matejo že poskusil, vse je odobril, teda danes jih bomo skuhala skupaj, bo imel pol za par dni za jest. Vse je še več po vodni špici. Mi da sva nazaj pripravljena na akcijo. Filip, moraš priznati, da ti še nisi kuhal za najinega Mateja. Mislim, jaz še nič nisem kuhal v svojem življenju več. Si, razno veseli žica. Vov, daj veselja žica. In za tiste, ki ste najini zvesti feni, kar ste sigurno vsi, ki gledate to, dajo, verjetno opaste nekaj novega in sicer novo srajco vam. Taka. To je majca, ne srajca, Filip. No, ampak je leba. No to, no to je novo, gremo zdaj naprej. Ne, v najni novi kuhni smo. V najni novi kuhni smo. Ja, prvič kuhamo tukaj veselo žlico. Ja. Tako da imamo malo treme, ampak mislim, da bo veselo. Ja. Mene bo zihaj. Zdaj ti možda nekaj dati kuha čim prej. Ja, dajmo čim prej. Bomo govorili o uvajanju o hrane pri dojenčkih. Še preden pa začnemo. Jaz znala sem dve stvari kuhati, ker ste malo dlje kuhati, da pa bomo potem malo več razglavljali in se pogovarjali. Delali bomo tri recepte. Zdaj sem rekel, da bo tiho dokaj nam kuhati. In sicer bomo vzeli v soparnik dali kuhati jabolko. Eno manjšo jabolko. Pa polovico rdeče pese. Bomo še pol gramature vzpodi povedla, že da imate rajš po gramaturah. Evo, takole zapremo. Čakaj, ne znam iz zadnje strani. Zapremo in bomo dali v soparnik kuhati za 20 minut. Lahko pa tudi skuhamo kar v vodi. Mi damo v soparniku, da se čim več vitaminčkov ohrani. Pa bomo dali kar zmiksa. To je bil moj predlog za ta soparnik. Sam bom vem. Ja. Okay, jabka pa rdeče pese se kuhata, da vam povem, a še neki 70 gramov jabolke in 40 gramov rdeče pese. To je zdaj eden od treh receptov. To je eden od treh receptov, ni še celotno, to bova zdaj sem skuhala. Potem bova pa zraven dodala še, ko se zmiksa, kvinojo in to je v bistvu eden izmed treh receptov. Receptov, so te tri sestavine. Potem imamo pa enega malo bolj sladkega, z ajdovimi kosmiči pa banano pa riževim mlekom. Vsi ti recepti vsebujejo eno žito, ampak so vse brez glutena, zato so fajn za uvajanje pri dojenčkih. Ajdovi kosmiči so ful fajn, ker imajo, so tako čist mehki, sipki in jih naredno niti miksati, jih lahko dojenčke komotirajo, so brez glutena. Prav tako je kvinoja brez glutena, ki je že tukaj sem dala kuhati, ker sem imala dlje časa kuhati, da se nam skuha. Dve žlički kvinoje sem dala v vodo kuhati. Pa tretja stvar je prosena kaša. Prosena kaša pa tudi dejansko brez glutena, ima veliko beljakovin in je tudi zelo fajn za uvajanje pri dojenčkih. Jo bomo pa skuhali skupaj z zelenjavico. Zdaj pa najbolj, da ste kar lotimo tele, se spomnim, zakaj ste tukaj dajem. Ok, tako se sem se postal, pod tu. Se boš lahko kaj povedal, pa razmisli, kaj boš povedal, da boš kaj pametnega. Eno žličko olja, jaz sem vzela bio repično olje, spomnim, se prav naglasi. Vzamte oljčno olje, pa ste vedeli, kako naglasiti. Lahko tudi oljčno olje, pa kjer okoli drugo. Jaz sem eno žličko olja, potem bomo pa gor prepražili zelenjavco, 50 gramov brokolija, 50 gramov cvetače, upereš na take malo manjše koščke, narežeš, da se bo prej skuhalo, 50 gramov korenčka, lahko tudi poželi date še kako bučko, jaz sem dala te tri vrste zelenjave, pa eno žličko prosene kaše. To je to. Vse skupaj damo posodico, zalijemo z 2 deci vode, zapremo, kuhamo 20 minut in to je to. Easy peasy. Si si zapolnil? Si res zapolnil? Mislim, čakam na moment, ko bom lahko kaj povedal za to. Mislim, mogoče ne bi zdaj, ko imaš nošo roka, bi počakal, da to narežeš. Še malo. Ja, drugače pa Nastja, poleg tega, da Matej uvaja hrano tudi meni, zadnje 4 leta mi že skrivoma, tako kot Marci katera, no, Nastja. Sledilnik se daba na malo manj, ne, to sva se pa že učila. In sicer ona tako kot pač otroko, kakaj ne je, ona pa meni naskrivaj zmiksa določene stvari, recimo v lazanjo, kao, ej Filip, sej ne ušel pazil, da sem dala 3 kile korenja noter, pa je zaradi tega cela lazanja oranžna. Ampak ne. Zmeši.
Kjero stvar? Ja, pa pa kuka. S čem? S tem? Ja, lahko tudi z jezikom. Lahko. O, moj bog. Vi morate vedeti, da jaz zelenjave ne jem rad. On misli, da ne je zelenjave rad, ampak jaz se skrijemo vse te umakce in on sovraži bučko, ampak bučko je vsak teden, pa spoh ne ve, pa je ful dobro. Ampak, le, to so teki triki, ko pri dojenčkih, ne? Sam se mi zdi, da prdenečki še nite, pa potek pri malčkih, ne? Ko bo treba malo skrivati, pa zmiksati stvari v umakce. Jaz isto teb delam. Jaz sem v bistvu zdaj dva človečka, ko jih uvajam. Tebe, pa še Mateja. Ne? Znači, rabi kje kak na svet, kako uvesti hrano tudi pri odraslih, ne, ker poprašite za nasvet, ne. Vsem sem pa zelo dobra. A školiko zanimljava, se že zdaj v 4 letih začel jaz tako z mano. Precej. V glavnem, da enkrat hitro povzamem tale recept. Dala sem eno žličko olja, dodala sem 50 gramov brokolija, 50 gramov cvetača, 50 gramov korenčka, pa eno žličko prosene kaše. In to je to, zalila z 2 deci vode. Zdaj bom sam zaprla, pa lepo pokuhala, nasedim ovni 20 minut, bom pa sam s paličnim mešalnikom zmiksala, pa nastane take kašica, juhica zelenjavna, zelo dobra. Zara sprašuje, če se bo tudi ne uvedla kakšna hrana. Zara je pa zdaj najbolj srečna, odkar mi dovajamo hrano, zaradi tega, ker vse, kar ostane Mateju, ona dobi in ona poje in je najbolj vesela. Zakrpali na tla, ne. In pa zato tole juhico, ko je zelo tole kuham zelenjavno, ja. Prejšnjič jo je pa opustil, ko je tak ne moreš to veliko pojest, vse je polizala. Se je dala njej zelenjavno, da ona naša Zarica je vse. Vse ješ. Vse ješ. Ja. Vse. A pa ti bi... In pa najboljš, kaj pa še najboljš? Ko je dejansko tako imel čistilca doma, ne, ker vse kar pade na tla iz mize, ona to takoj vse poliže, pa poje, takoj, v sekundi in imamo skoč čisto. Ok, juhica se kuha, potem tole se kuha, au, kvinoja se kuha, če pa prevroče. Kaj se mi smeješ? To da je to fajn. Ja. Zato kako se prestaraš iz leve pa res, da se mi smiš. Ja. Mislim, nisi me hodila vključiti danes v scenarij. Danes v bistvu sem... Ja, no, pač pa povej ti, te vmes vprašala, kjera je hrano oziroma zelena sva prvo uvedla Matejo? Bučko. Bravo, Filip! Ja. Drugo. Ja. Drugo. Ko renček. Bravo, tretjo. Ja. Ajda zelenjava. Ne. Ajde, še pol še ni jedo. Če sva jedla, znam, že ajdovo kašo to. Z lastno mama. Ajdove kosmiče, ne ajdovo kašo. Lastno, ja če ne, ajdo pa banano. Ja, ajdove kosmiče, ne kašo. No, Nastja, lej, ne veš pa, kaj se dogaja z otrokom. Lej, ti bom razložil pol, kaj se konča. Torej, gremo naprej. Ja, res, jer mi sem začetko uvedla bučko pa korenček. Načeloma je fajn začeti z zelenjavo, pa potem dodajati sadje, pa žita brez glutena. Mislim, fajn, zdaj kaj je prav, kaj je narobe, ne tle. Vsak drugače mislim. Jaz moram reči, da mi je zone komplicirala pri teh stvarih. Smo že uvedli poleg zelenjavca, zdaj znaš star 5 mesecev pa en teden, ko tole snemava. In je v bistvu že poskusil 11 različnih živil. Večinoma zelenjave, poskusil tudi ajdove kosmiče, proseno kašo, banano. Teda, ja, gremo kar hitro naprej. No? Recimo, me pa Nastja zaustavlja, ne, ne, ker res bi želel, da vam pa čajca proba, ne, da se navad... Se bo, pa lososa, pa tako mesec, ja, pa še dobro, no, se to, bomo. To uvedli. Okay. Mislim, pač tu je tako, ne, zelo je veliki polemik, ali v bistvu miksati hrano v kašice, ali na cele kose, kdaj kjero zelenjavo, ali sezonsko, pač zdaj tukaj je, ko smo mi začeli ovajati, bo sredi aprila, takrat pač ni bilo nekih sezonske sadje pa zelenjave. Mi sva začela na eno razmerje avgusta. A ti si šele aprila začela mi obajati stvari? Di bot ti. A jo, tam imamo go... Aha, okej, okay, ne, pardon, ja, torej aprila... Ja, pa res, da prve poleta nisem, sem bila ful prijazna, pa sem začela, ja. Aha. To je pa res, da ja, nekaj tako, kaj sem do tebe začela, aprila. Aha, aha. Ampak pretremeli... Pet mesecev, ja, razumem. Pre petih mesecih, tako ima to jo, isto. Ja. Tako. Teda to, zdaj kdaj začeti uvajati spet ena stvar, ki je stvar diskusije, zaradi tega, ker tu so zelo mnenja različna. Mi smo začeli pri 4 mesecih pa pol. Mene je zdravnica, ko sem bila pri 4 mesecih, rekla, ja, vi že lahko začete, važemo itak to, ki rabiš malo kalorij dodati, lahko že te krovajate. In pomeni tudi eno brošurco, ki jo priporočajo zdravniki,
kjer so v bistvu neke smernice za uvajanje hrane in piše od 4. do 6. meseca. In jaz mislim, da je treba poskusiti takrat, ko ste vi pripravljeni, ko je ta mali pripravljen. Nas je že bil tak, odpiral usta prvič, ko sem ponudila, je pač odprl usta, to se mi zdi ti znak, ja, ok, je pripravljen. Skozi žličko grabo za hrano, teda pač, ko vam da otrok neke jasne znake, takrat pač poskuste in če je za, lahko začnete uvajati. Teda, jaz mislim, da je kar je pomembno, da čim manj komplicirate, in za čim manj obremenujete, itak se na koncu koncu bodo navadili vsega jest. A sem vredo povedala to. A veš, kako bo zisi, kar spodi, ja, mislim, pa ne to, pa dajte prav to. Ne, se te urejo, pa to, mislim, jaz bi vas povabil, da spodaj dodate svoje mnenje, izkušnje, ker to je vedno fajn, da se na YouTube kanalu razvija, ampak ne, rekla si, ne, končala se to zdaj, da itak pol vse jejo, a ne? Ja. Mislim, nekateri, ne? Nekateri pa pač... Se to ti boš vse jedel, sam misliš še tam, veš? Do 30 leta boš vse jedel. A, do 30 ja, leta. Ja, do 30 leta bodo vsi vse jedli, ne? Aha, razumem. Seveš, ne? Prej so še pa tiste otroške, pa se on prefrontalni korteks se zvija, ne? Pač tam do 25, tep se lih razvijo zdaj. Se už ti razvijala zdaj, tako da už to ne razvila naprej. Ja, ok, naslednji recept je pa tako malo sladek, je primeren za zajtrk ali pa za malco, pa tudi za večerjo konc koncov. In sicer potrebujemo 1 deci mleka. Jaz sem začela uvajati riževo kokosovo mleko za enkrat, da tule imam 1 deci riževega mleka. Evo vprašanje. Ja. Mislim, za tiste 4 moške, ki to gledate. Ja. Ali je lahko to mleko tudi materino mleko za ta recept? Ja. Lahko je. Aha, lahko je tudi? Možda je lahko. Aha, mislim materino, mislim tvojo v tem primeru. Mislim, ja, jaz sem mati, ja. Ja, ne, mislim, mislim, da je mati... Ja, ampak ja, itak to uvajaš kran, da mu druge stvari uvajaš. Mleko mu itak skozi pije vsak dana, ne? Razumem. Ja. Samo ni tako, da imam mleko tvojo že itak vse hranjene sestavine, zakaj bi ga pa značem drugim mešati? Ja, ne vem, zakaj to si ti dal itak. A, okej. Okay. Bo mislim, ne bilo nič narove, pa malo. Umrlo ne bi, če se nam to pije. Ja, to je res. V glavnem, potem pa damo v 1 deci rižjega mleka. Lahko od kokosovega uporabite. Oziroma napitek, ni točno mleko, 15 gramov oziroma 2 žlici bioajdovih kosmičev, jaz sem te na naše malici ne uporabila. Malček na hitrico pogrejemo, kosmiči se fajno pijejo, taka gosta kašica nastane, potem bomo dodali noter še pol banane, jaz sem jo fajn pretlačila, to je približno 70 gramov banane. Za tiste moške, ki spet ne veste, kako se banana potlač, predstavite si, da krompir tlačite. Žvičko pretlačite, potem pa na vrhu, pa jaz še zdaj mlečnih stvari nisem uvala. Sladka smetana? Mu nisem dala, tole je pa skuta. Kajmak? Ne. Ugibam, Nastja, probam, ne, interakcijo, da neko naredi, jaz ne vem. Da, da, pa je pa šlaka eno žličko skute zraven gor. Evo, tole je že v bistvu skuhano, res, tale je ful hiter recept, rabite 3 minutke. Če Filip umes ne govori, pol traja 12. Evo. Kašica je tale v bistvu kuhana, dodamo še bananje noter. Ja, banana. To je ful fajn, recimo kot sladek, naš Matejo ga je 3 dni nazaj ste tole jedla. Ne? Ja. Je bil celo odušen, pa kar je bil ful fajn, ker se prviš ni, je bil cel stran, ne? Ja, je bil malo manj stran. Je bil malo manj stran, ker je kot piro usta. Ja. Drugač pa ja, tele sestavine, ko so tudi gramature po vse v spodi napisane pod videom, naš Matejo pri 5 mesecih poje približno polovico te porcije, ko je zdaj kuhala, da ima eno tako le stvar za 2 obroka. No. Zdaj malo večje, ko se otroci pač bodo že lahko verjetno celo porcijo pojedli. Pa mi dva sva šla zdaj nekako na to frekvenco, da enkrat na dan je to hrano, če se probamo. Ja, mislim, itak je najboljši na začetku pri uvajanju, da se začne uvajati tam v času kosila. Mi da sva sicer zdaj 2-krat probala mu zvečer dati, ampak ni bila pametna odločitev, ker je potem ful slabše spal, zaradi tega, ker je pač to po noči prebavilo. A lahko pa povega, kaj je po noč delo? Ja, pove, kaj delo. Predel je. Ja, a veš? Ja, no, pač povem. Ne, ker je zanimivo, ker mislim, kao niko nikam nima otrok, to ne predstavljam, ampak to pač kar predih način, to on, ga ni sram, kar on... Ne, zdravo je na prvi mesto, ne? Ja, ne, sprosti se. Sprosti se. Včasih se pa tudi pokaga. A veš? Ja. To da rekač, veste, jaz znam otroka previti. Mislim, ga en moški ga ne, mislim, jaz mislim, da to doseže. Pa veliko je, da ga previjem, ne? Ja. Enkrat na dan saj. To je minimum, ki ga moraš doseči. Ja. Ne, jaz si res, moram te pohvaliti, res javno, da te pohvalim, da ne bo kakih, ne, da si zelo vredoati in da zelo veliko skrbi za Mateja. En dan po noči je od, koliko si, 8:30 sta šla spat in do 5 zjutraj sta bila sama skupi, da sem se vsakala spala, tako da pohvale. Ne, nimam kaj reči. Na svetku si se sicer zelo lovil, ampak zdaj si pa že res super. Teda, odlično, se strinjam. Zdaj masaža nogica, veš, kaj si mi pohvalila javno. Da mi noge zmasiraš. Ne, ti meni, kaj sem javno pohvalila.
Okej, okay, ampak kako deluje, se ne vem, ne vem. Mislim, da se spomnim. Ja, mislim, da sem nekaj tako pohvala, pač, ja, ja. Na noč sem eno dobila. Fajn. Okej, okay, kašica tale gotova, damo še gor eno žličko skute in to je to. Evo, prva gotova, druge dve se še kuhata. Me smo tole preverila, kako se naša zelenjavna ljubica kuha. Bo? Ja. Pogledam še, kako se tole sofari. Koliko minut še imamo? 8 minut. Ne se polo strašiti, kako bo začelo na full mixe, a veš. Okej, okay. To je pa zdaj 8 minut, se pa boš, koliko se boš 8 minut, 8 minut, ampak naredimo malo pauze, pa čez 8 minut pokažemo še pol zaključek. Pa gre me sta malo ga previt. Ne, ajde, 5. Mislim, jaz vam zdaj ne bom povedal, kakšno pač potičko je ta malo naredil, bomo to kdaj drugič. Pejmo mi naprej za našimi umetninami. Tako, ja. Tole je naš kuhalnik, je super kuhalnik in je tole že zmiksal. Skuha in zmiksa ima funkcijo, da oboje hkrati naštimaš in lahko greš in postiš 20 minut in imaš stvari skuhane. Teda tole je zmiksana jabolka in zmiksan rdeča pesa, skuhana na soparniku. To bomo zdaj vlili v posodico in potem bomo zraven primešali še samo kuhano kvinojo. Zdaj, kam bomo prišli pri kvinoji, lahko povemo, da kvinoja ni fajn zraven miksati, zato ima tako fajno teksturo, pa je fajn, da otroci malo kusijo teksturo teh žit. Je zelo mehka, teda nima kaj biti, da bi se karkoli zgodilo. Primešljamo dve žlici kuhane kvinoje. Zdaj, če kvinoje date preveč vode, ko jo kuhate, sploh ni problema, samo sedi, ko odlijete vodo, da sam kvinoja ostane takoj. Brez težav te stvari zihtemo. Povej. Eno zanimivost imam. No, povej zanimivost. Ali veste, da nekje od 5-10% ljudi, ki je rdečo peso, potem ko zaužije rdečo peso, rdeče lula. Pa ti? Ti ne ješ rdeče peso. Kakšna šala. Yes. Ampak to se mi zdi taka zanimiva stvar, ko v bistvu urina, mislim, da še nikoli ne moraš, ne vem, spiješ modr neki z otoniče napitek, ne lulaš modro, ne? Edina rdeča peso ima to moč. To se mi zdi zanimivo. Ko sem ga malo jaz preveč zažgala. Ne, dala sem na devetko, ne vem, da se vmes vam... Nastja! Je v redu, je vse, vse ok. Ja. Ok. Ja. Tole imamo zdaj kuhano rdečo peso z jabko pa kvinojo. V zadnjo posodico bomo še pa sem z paličnim mešalnikom zmiksali, da mi sem čist malo vode, sem dala še zdrave, ki sem čist pobralo, bomo zmiksali še tole našo juhico, zelenjavno. Ki smo dali, katero smo dali prosteno kašo. Zdaj, kaj še smo hodila povedati je to, da je ful fajn, da te... Ta štedilnik, kar ima napok, kar noč vleče in ne rabimo imeti na petle in se ne rabimo zabiti. To je dejansko res fajn. Ja, nisem si mislila tega, glede hranja teh obrokov. Zdaj, če skuhate preveč, pač tole je za našega, tole bo za, po moje trikrat, tole bo za dvakrat, lahko stvari hranite 2-3 dni normalno v hladilniku, posodico lepo zaprete, date v hladilnik, naslednji dan sam pogrejete narahlo in mu postrežete, ali pa stvar tudi zamrznete, pa imate, ne vem, če imate sezonsko zelenjavo, a si lahko kakaj stvari naprej pripravite, zamrznete in potem odmrznete, pa je čas za to. Jaz sem tole sam s paličnim mešalnikom še pomiksala in potem smo v bistvu mi z našimi recepti končali. Mm. Zdaj mi sem eno serveto. Ona zdaj meša s paličnim. Daj mi serveto. Daj mi serveto, je rekla. Evo, takole. Če ima Nastja več teh nivojev komunikacije. Ker ti me ne slišiš, pač bolj glasno govorima, ne? Ja, ne, mislim pač to moški vsi veste, ne? Ko začne ženska pri komunikaciji uporabljati prst, takrat je zadeva zelo, zelo resna. Zdaj, jaz sem hodila še samo vse vprašati, oziroma jih vas prosi, tisti, ki ste že uvajali kadarkoli hrano, dajte mi uspali napisati pod komentar videa, kdaj ste začeli z uvajanjem, torej pri katerih mesecih. Pa, če imate slučajno kak fajn recept, tak enostaven, s parimi sestavinami, hiter, ki bi ga radi delili z nami, da dobimo še kaj novih idej, dajte tudi spodaj napisati pod video, bomo ful veseli kakih novih idej, a ne? Še posebej ti, da boš nekaj kuhal. Ja. Zdaj, ta stvar je tako, s paličnim mešalnikom lahko vi zmiksate čist pač na drobno, tako pustite malo teksture, no, jaz pustim malo teksture, da ni čista kašica, mislim, da ni čista tekoča kašica, evo, in to je to, dodamo še tole v posodico in imamo stvari pripravljene. Drugače tisti, ki komentar pišete, se pravim. Tudi, če ste uvajali potem starejše odrasli osebi hrano, ne, zelenjavo, tudi lahko to tudi zgodbo upišete v komentar.
pa kakšne tri, ki ste mogoče. Ja, za film, včasih se pa tudi vsi tisti štirje moški, ki gledate, mogoče dajte na svet, kako ste se iz tega uvajanja izvlekli in ali je ločitev edina možnost ali obstaja še kakšna druga. Hvala. Reč je bilo to hecno. To je bil hec. Ok, lepo se imejte, fajno vajate, se četamo v stodi. Čekaj, imamo probal tega. Ja, seveda, na, Filip, na koncu ti imaš probar. Ja, pa seveda, Filip, izvoli. Filip, izvoli. Ja, seveda, bomo probali. Zelo, zelo dobra ideja. Sicer bi mogla to zle Mateja, ampak nekaj, Mateja trudno ni tukaj, ker je nas prehodil. Ja. Boš to sedaj naredil ti. Jo, dam ti čisto žličko, ki bo najbolj, da začneš pri teh juhici zelenjavni. Ena žlička juhice, na. No, vidite, tudi tak, tak odpor bo nudil vaš otrok in morate... ni več vroče. Čel sem. No, a? Ne, reče, ne znam, ne bom, ker imam reakcijo. Pejmo na banalo. Ne, res imam reakcijo. Vem sprivala. Reakcijo imam. Ne mi skute, da sam to da mi da, ja. O, ne. Vse so ful dobre. Dobre. Preživel si. Vorel. Ja, moram je obavati, obaveš, da vsak pa eno žličko. Krasno zaključek epizode. Ko bi dal ceno od 1 do 10, ne bom vprašala, da zaključimo kar tukaj. Čau.